Lep pozdrav Boženi Kolman Finžgar, direktorici knjižnice Antona Tomaža Linharta. Dober dan, lep pozdrav tudi vam in seveda vsem gledalcem in gledalkam. V letošnjem letu obeležujemo 140 let smrti Josipa Jurčiča, ki se je rodil na Muljavi pri Stični. In v knjižnici Antona Tomaža Linharta letos že 4. leto obeležujete enega izmed teh poznanih mož. Kaj vse ste pripravili? Tako je. Začeli smo pravzaprav z Ivanom Cankarjem, ko je bilo razglašeno leto Ivana Cankarja. Takrat smo te povabilo k branjem posameznikovih del in pa reševanje kvizov na temo teh pomembnih mož poimenovali Pokukaj med vrstice. To je tudi naslov tokratnega kratke predstavitve Jurčiča in pa kviza, ki se nanaša na dela Josipa Jurčiča. Ker vprašanja postavljamo 4 mesece, smo njegove življenje razdelili na 4 prelomna obdobja, to se pravi najprej na njegovo odraščanje v Muljavi, nato na prvo obdobje v Ljubljani, ko je napisal povest Jurij Kozjak, nato na obdobje na Dunaju, ko je napisal roman 10. brat in potem ponovno vrnitev v Ljubljani in pa, ko je postal urednik Ljubljanskega zvona. Pripravili smo za vsako to prelomno obdobje eno kratko informacijo in pa na osnovi tega 3-4 vprašanja, tako da so rešitve lahke, razumljive in seveda, ko kdorkoli in vabljeni vsi rešijo ta kviz, kajti objavljen je tudi na naši domači spletni strani in ni potrebno priti v knjižnico, dobi ali prevzame majhno nagradico. Ste se odločili za to, da predstavite Josipa Jurčiča, da vidite s tem kvizom, da vidite, koliko ga poznamo? Pravzaprav niti ne zato, da bi ugotavljali, ali ga poznamo ali ne. Josip Jurčič je del šolskega programa, tako osnovne šole kot srednje šole in prepričana sem, da ga poznamo vsi Slovenci tako ali drugače. Bolj se nam je zdelo primerno, da ga obeležimo, ker je to Jurčičevo leto na ravni celotne Slovenije in seveda znani smo potem, da so naši kvizi malce zabavni, malce hudomušni, ne preveč težki, tako da so pravzaprav samo spodbuda, da bi prebrali ponovno še kakšno delo, ki smo ga srečali v davnih dneh svojega obveznega šolanja oziroma posegli po kakšnih drugem njegovem delu, ki nam je ušel ali pa se nismo odločili, da ga preberemo kot mladi. No, še vedno smo v mesecu avgustu, še vedno smo v poletnem času in zato ste pripravili še malo hudomušno poletno pustolovščino. Kakšna je ta poletna pustolovščina? Malce za šalo, pa tudi za res. Slovenci v teh koronih časah ne potujemo toliko, kot smo bili vajeni, zato smo naše bralce povabili na popotovanje s pomočjo knjig. Saj veste, knjige nas lahko popeljajo kamorkoli, v katerokoli deželo in odločili smo se, da torej povabimo naše bralce, naj posežejo po teh potopisih, preberejo 4 v tem poletnih časih in seveda to označijo na takem priložnostnem bralnem znamenju. Prepričani smo namreč, da tudi tako knjižno popotovanje je prijetno za dušo in razbremeni, razblini kakšen dolgočasen popoldne, tudi poleti kdaj pa kdaj dežuje. No, predstavljate pa tudi irske province? Predstavljamo tudi ilirske province, tako je. Hvala za vprašanje, namreč redno sodelujemo z Gorenjskim muzejem. Oni so pripravili na temo ilirskih provinc obširnejšo razstavo, mi gostimo tukaj manjši del te razstave, kljub temu je pa zanimivo pogledati skrinjo recimo, s katero so prevažali denar, da so lahko oskrbovali svoje čete, nekaj panojev, ki govori o teh ilirskih provincah, predvsem pa čisto zanimivo in tako, le kdaj smo bili Slovenci Francozi oziroma del francoskega cesarstva, torej tistih kratkih 5 let, ko so uradno obstajale ilirske province in ki so pustile, glede na vse ukrepe in reforme,
Francozov, globoke sledi, saj vemo, od panskih končnic, različnih pripovedk, imen, marsičesa. Napoleonov most, Napoleonov drevored, vse to obstaja v Sloveniji. Hvala lepa za tale pogovor in hvala tudi vam, hvala za obisk. Tako vam, kot vsem gledalkam in gledalcem želimo veliko prijetnih trenutkov še v poletju in pa seveda mnogo dobrih knjig.